Evo, hvala ministrica, kakšno vprašanje, ja, izvolite. Lep pozdrav, Petra Janša, tednik Demokracija. Lep pozdrav, končno se vidimo. Vsak teden se pa srečamo. Zanima me nekaj, in sicer zaradi nedavnega vladnega poraza na referendumu o RTV, ni več prave zakonske podlage za obračunavanje RTV prispevka. Kaj boste storili? Ali bomo plačevali 11 ali 12 evrov? Po nekaterih podatkih naj bi zaradi tega RTV Slovenija vsak dan zgubila celo 230 tisoč evrov. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je v zvezi z javno agencijo Slovenskega filmskega centra, če je ta že vpisan v sodni register in če je VD vršilec dolžnosti gospod Samo Rugel pač zakonito imenovan. In tretje vprašanje me zanima, kako daleč je zakon o medijih in če pričakujete isti scenarij, kot je bil pri zakonu o RTV. Hvala lepa. Kaj boste storili v primeru, sprašujete, kaj boste storili v primeru ne danih podlag pri možnosti izplačevanja RTV prispevka? To smo na vladi že storili, to dobro veste, in sicer v decembru lani, ko smo podali preko zakona izvrševanja proračuna možnost, da se ta legalna zakonska podlaga vzpostavi. Vemo pa, da je ta trenutno pod, bom rekla, mečem enega referenduma in bolje vprašanje dejansko, kaj bo RTV storila potem, če bi slučajno ta referendum bil tudi aktualen. Kaj, če vem? RTV Slovenija je sedaj blokirana zaradi tega, ker ZIPRO, ki urejuje in daje legalno možnost, da se RTV prispevek, tako kot se že dve leti plačuje v višini 12 evrov, še naprej plačuje v višini 12 evrov, čaka na to, da bo ZIPRO začel veljati, vkolikor ga ne bo spodnesel kakšen referendum, ki pa vemo, danes nikoli ne vemo, od kje in kdaj pride. To se pravi, da to je vlada že postorila in minister Križanič je predlagal ZIPRO kot najustreznejši interventni postopek, da se lahko luknja, dobesedno, ki je nastala ob temu legalno pokrije. Javna agencija za filmska nova javna agencija, ki je nadomestila filmski sklad, je bila vpisana v sodni register, mislim, da pred včerajšnjem, ne vem, v 12. je vpisana. In v tem smislu, tako je z njenim registrom, seveda začne veljati status vede direktorja, ki je bil imenovan in je to Samo Rugel. Zakon o medijih? Zakon o medijih pravzaprav doživlja tiste zadnje neka, že nomotehnične popravke, ki so usklevalnega tipa in ne bi smelo biti dolgo do njegove vložitve na vladi. Še kakšno vprašanje za ministrstvo za kulturo? Če ne, hvala, Majda.